Spoštovane gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v naši družbi. Le še nekaj ponedeljkov nam je ostalo do novega leta oziroma do božično-novoletnih praznikov in ker se leto zaključuje, bomo sedaj nanizali naše ormoške župane v našem studiu. Tako da ta ponedeljek najprej v naši družbi pozdravljamo Mirka Cvetka, župana občine Sveti Tomaž. Lepo pozdravljeni. Lep pozdrav vam v studiu in pa seveda vsem vašim gledalkam in gledalcem. V Svetem Tomažu, v centru Svetega Tomaža so lučke zagorele v nedeljo, se pravi včeraj. So zagorele tudi v vaših srcih, konkretno v vašem? Lahko rečem, da je mesec december, z 1. decembrom, če tako rečem, pravzaprav trenutek, ko nekaj preskoči v nas samih. Ne samo to, da je tisti blišč v ulicah, na drevesih in še kje viden in spodbuja k dobremu, ampak tudi na splošno december nekako človeka razvedri, da mu neko novo motivacijo, predvsem pa veliko pozitivnega. Če me vprašate, kaj se z mano zgodilo, vsekakor tisto, kar vedno poskušam nositi in gojiti v sebi, se je vsekakor sedaj podvojilo. Recimo, kaj si vi kot župan zaželite, recimo v tistem ključnem trenutku, ne, ko leto preskoči? Seveda begajo misli v marsikatero stvar, o kateri mislim kot župan in vedno znova dajem poudarka. Vsekakor pa se mi zdi ena stvar izredno, izredno pomembna, pravzaprav najbolj pomembna. Želim si, da bi bili ljudje z našim delom zadovoljni. To je tisto, kar me najbolj navdušuje z veseljem, da imaš občutek v kraju, da so ljudje sprejeli tvoje delo, da te razumejo, da te podpirajo in da ti želijo samo dobro. To je tisto, kar se mi zdi izredno pomembno, tako za svoje delo, tako za svoje sodelavce in pa za kraj kot takšen. Samo v tej luči lahko kraj raste, če tega ni, je seveda lahko velik problem. Na vsakem primeru, recimo nam, ne, ki dogajanja v občini Sveti Tomaž opazujemo od strani, se zdi, da ste kar složni, ne, vaši občini. Moram reči, da je pravzaprav moje delo od vsega začetka, ko sem začel javno delovati na tem področju, bilo vedno usmerjeno v dialog. Nikoli nisem iskal konfrontacij, nikoli nisem bil za to, da bi se kakorkoli nasprotovalo nekim zadevam. Vedno sem bil tisti, ki sem želel prisluhniti in uresničevati tisto, kar je bilo slišano iz strani množice oziroma naših občanov. In če gledamo samo sestavo občinskega sveta in pa vse te sklepe, ki jih sprejemamo skupaj z razpravami, pravzaprav pričajo o tem, da smo miroljubni Tomaževčani, da res želimo vse reševati z nekim dialogom in da ne iščemo konfrontacij. To se mi zdi izredno pomembno in mogoče tudi v tej luči nekako vse skupaj gre v tej smeri, kot govorite. Namreč jaz vedno trdim, če govorimo zdaj o županu kot funkciji, župan ni tisti, ki bi odločal. Župan je tisti, ki mora poslušati in izpeljati to, kar mu je naročeno. Najvišji vrh odločanja je vedno bil in bo občinski svet in temu se je potrebno prilagoditi. Koliko članov ima vaš občinski svet? 8. To pomeni, ni vas veliko, je pa vas dovolj torej, ne, da sklepate tako, kot je treba. Lepa, prijetna, majhna družinica, jaz temu rečem, ki lahko popelje občino v zelo lepe projekte. To smo dokazali v preteklosti, to dokazujemo sedaj in dokazujemo tudi z projekti, ki so nastavljeni za naslednjo leto, pa tudi za naslednjo leto. In vesel sem, da lahko ta majhna družina, o kateri govorimo, pelje tako velike projekte, ki so seveda za Sveti Tomaž izredno, izredno pomembni. No, na nek način, tako počasi smo vseeno včasih torej prišli z našo kamero, tudi vašo občino, posneli kaj novega, tako da se je dejansko dogajalo že od vsega začetka, pa bi morda opisali tiste največje dosežke v občini v iztekajočem se letu, recimo, da začneva kar od pomladi. Lahko trdim, da sem zelo ponosen na to, da smo uresničili vse tisto, kar smo si v proračunu zapisali.
Vsekakor je naše investicijsko vlaganje še vedno najbolj pomembno na področju komunalne infrastrukture. Tukaj ne smemo pozabiti na naše ceste. Včasih, kjer rečejo Cvetku pri Tomaži, drugo ne ve delati kak ceste. Ja, veste, problem je, ko dobiš v upravljanje 100 km neurejenih cest in jih je potrebno čim prej urediti, ker je to tudi pričakovano iz strani naših prebivalcev. Še vedno nismo izpeli teh pesmi glede modernizacije naših cest, še vedno imamo kar nekaj makadama, tako da bomo v tej luči morali nadaljevati tudi v prihodnje. In kot rečeno, zelo sem vesel, da smo uspeli dokončati investicije, tudi kar se tiče modernizacije cest. Zadnji posnetek, ki ste ga tudi sami naredili, je bil storjen v Mali vasi. Lahko rečem, da je skoraj 2 km dolg odsek moderniziran, v najboljši kvaliteti, kar jih pravzaprav v današnjem času lahko občine dosegajo. Namreč v cesto smo položili vse komunalne vode, od vodovoda, da je širokopasovnega interneta in pa lepo primerno urejena cesta skupaj z meteorno kanalizacijo. Tako da res v tem kraju, na tem področju pravzaprav ne bo potrebno posegati kar nekaj let, prav nič. Enako smo storili tudi leto prej v Savskem vrhu in prav enako želimo storiti tudi v naselju Senik, Gorni Ključarovci, kjer se praktično zdaj dela odvijajo z tem velikim vodovodom, ki je pravzaprav vodovod vseh treh občin, velik projekt, eden največjih in je v izvajanju, v vitalnem delu pa bo izveden v naslednjem letu. Koliko kilometrov torej je bilo v tem letu urejenih? Torej, če pogledamo čisto vse, kar smo naredili z temi odseki, je bilo dobro 2,5 km na novo urejenih cest. Ne smemo pozabiti tudi na manjše stvari, ki smo jih naredili glede samega vzdrževanja in pa raznih posegov, tako v parkirišča, v urejanje prostora za parkiranje in tako naprej. Lahko trdim, da smo na tem področju bili izredno, izredno uspešni, predvsem pa, kar je zelo pomembno, nekako poskušamo razumeti in sprejeti tudi potrebo, ki se v kraju pojavlja. Namreč vemo sami, naš medgeneracijski center, ki ga imamo v Svetem Tomažu, smo zelo ponosni na njega. V njem deluje tudi ambulanta, kaj kmalo bomo dobili tudi zdravnico, ki bo opravljala svoje delo z polnim delovnim časom pri Svetem Tomažu. In vedno več je potrebnega prostora za parkiranje. Tako si res prizadevamo, da bi to parkirišče tik ob medgeneracijskem centru tudi dokončali. V tem letu smo ga pripeljali pravzaprav zelo daleč. V naslednjem letu pa srčno upamo, da nam bodo finančna sredstva nekako šla na roko in bomo lahko tudi asfaltirali. Ne smem pa pozabiti na številne druge investicije, ki smo jih po terenu rešili. Sami se spomnimo nazaj, imeli smo blazne probleme z plazom v naselju Mezgovci, ki smo ga sanirali praktično letos kot drugo leto in smo ga v celoti posanirali. Šlo je za veliko zadevo, glede na to, da je bila nevarnost za 2 stanovanjski hiši, ki bi lahko utrpele veliko škodo, če ne bi šli v poseganje tega in pa v sanacijo tega plazu. Tako danes res z veseljem lahko ugotavljamo, da je ta zadeva zelo dobro rešena. In pa kup drugih stvari, ki smo jih rešili tudi v okviru samega vzdrževanja naših javnih poti in pa lokalnih cest, se smo za ta namen namenili skoraj 200 tisoč evrov, to ni mali denar. Če pa čisto strnava naše investicije, pa lahko rečem, da smo izredno investicijsko naravnana občina, se smo preko 40% samega proračuna namenili pravzaprav investicijam. V teh današnjih časih, kjer nam sociala trka na vrata, kjer je potrebno vedno več sredstev zagotavljati, tako za šolo, vrtce, za starejše v domovih in tako naprej, so to zadeve, ki so vsekako zelo, zelo pozitivne in upam, da bo na tak način tudi naprej teklo. No, 40% torej proračuna je dejansko, veliko se sliši. Koliko je to v evrih? To je cirka 800 tisoč evrov, vsekako zelo veliko. V naslednjem letu pa bo ta znesek še lepši, glede na to, da imamo na prihodkovni strani, se pravi nekje 2,6 milijona evrov prihodkov, na odhodkovni skoraj 3 milijone.
Seveda pa ne smemo pozabiti, da tu gre za evropska sredstva, pa tudi za državna sredstva, na eni strani gradnja vodovoda in pa na drugi strani izgradnja oziroma rekonstrukcija regionalne ceste, ki vodi skozi naselje Sveti Tomaž. To so vse sredstva, ki bogatijo naš proračun in res lahko rečem, da gre pravzaprav za enega najbolj bogatih proračunov občine Sveti Tomaž, kar smo imeli v teh 15 letih. No, to je pa lepo slišati in gotovo je spodbudno tudi za delo naprej vaše in torej občinskega sveta. Cesta, torej, ki se sedaj dela regionalna, torej, ne, ki gre torej mimo šole in bo končno uresničila te dolgoletne vaše želje, da se uredijo pločniki in vse, kar spada zraven. Je tukaj občina tudi bila primorana kaj primakniti? Ja, vsekakor, glede na sprejet sofinancijski sporazum, ki je bil podpisan s strani Direkcije za ceste Republike Slovenije in pa občine Sveti Tomaž, tukaj občina nastopa kot sofinancier v tej investiciji, saj je pravzaprav pločnik predmet sofinanciranja našega proračuna. Razdeljena sredstva so določena in naš delež za naslednjo leto znaša cirka 202 tisoč evra, ki jih je potrebno zagotoviti iz našega neto proračuna. In če po drugi strani gledava še eno vodovod, o katera bomo najbolj tudi kakšno rekla, kjer je bo potrebno zagotoviti preko 300 tisoč evrov samo za drugo leto, smo seveda, kar se tiče samega proračuna, prelahki, da bi lahko iz samega suhega proračuna našega to zadevo pokrili, zato smo se odločili tudi za delno kreditiranje, sicer nekje v višini 300 tisoč evrov, s katerimi si bomo pomagali pokriti vse te investicije, o kateri govorimo. Torej, gre za veliko investicijo, gre za veliko pridobitev, kot ste sami omenili, dolgo smo čakali na to cesto, polnih 12 let. Smo se borili, da bi zadeva prišla v življenje v našem kraju, namreč ta del ceste, ki ga vsi dobro poznamo, gre za odsek ceste od pokopališča pa vse mimo šole do konca naselja Svetega Tomaža, je bil eden najbolj nevarnih delov. Vse je bila sama cesta, najbolj oska od vseh širin, če gledamo celotno traso regionalne ceste Ljutomer Ptuj. In res sem lahko samo vesel, da je tudi država nekako v teh zadnjih mesecih prisluhnila in zadevo zapeljala v tej smeri, da nas podpere in da zadeva gre naprej. Moram pa podariti tudi naslednje. Zelo močno je bila investicija odvisna tudi od poslušnosti oziroma od razumevanja naših ljudi, ki tukaj v neposrednem cestnem odseku tudi živijo. Namreč država je kar nekaj zemljišča rabila za to, da smo lahko, da bo vse to se dalo umestiti v prostor in do danes so vsi brez izjeme bili za to, da se zadeva uredi in tudi bili pripravljeni prodati zemljišče, ki je nujno potrebno za to, da lahko tako lepo, predvsem pa urejeno cesto skupaj z pločnikom umestimo v ta prostor. Podarili so zemljišča ali prodali? To se prodalo. To je pravzaprav tehnika, ki jo upravlja direkcija, tudi občina, če potrebuje za kakšno stvar, vsekakor pa po ceni, ki je pač bila določena, predlagana in tudi sprejeta se strani posameznih lastnikov. No, to je značilnost Tomaževčanov, ne? Da stopijo zraven in da se, torej, težko, da se kdo upira kakšni noviteti. Kaj boste torej pravzaprav vse pridobili s to novo cesto, ki je torej dejansko kar klicala po širitvi, glede na to, da šolarji hodijo po tej cesti? Najbolj pomembno, kar je, bomo pridobili na varnosti. Namreč ta del cestišča, o katerem govorimo, je najbolj uporabno cestišče, če se smem tako izraziti, tako za šolarje, o kateri govorimo, predvsem pa tudi za vse obiskovalce pokopališča. Pravzaprav gre za izredno veliko pridobitev zaradi samega pločnika, ki ga bomo umestili v prostor in pa seveda tudi posledično za samo razširjeno cesto, ki bo tukaj merila 6 metrov, kar bo seveda pomenilo neko normalno varnost tudi za voznike, udeležence v prometu in kar še enkrat rečeno, najbolj varno za to, da bodo naši učenci, naše učenke osnovne šole varno lahko stopali po tem pločniku, po tem delu cestišča in prihajali v šolo brez težav, brez nevarnosti. To je tisto, kar šteje. Vsekakor pa si seveda želimo, da bi se promet kot takšen odvijal po pameti. Namreč, veste, kaj se zgodi, ko cesto uredimo, ko je to široko, ko je to tako, kot mora biti,
ponavadi hitrosti zrastejo. Ampak tukaj se pa pač v neki veliki hitrosti ne moremo iti. Sigurno vemo, da je naselje, koliko je lahko omejitve. In tukaj bo potrebno, kar se tega tiče, imeti neko odgovornost in se temu, tej odgovornosti primerno tudi obnašati. To, da se vrneva še malo nazaj v medgeneracijski center, ki je torej najbrž dosegel vsa pričakovanja, ki ste s tem centrom imeli. Res je, ko smo gradili ta center, živimo že prej, ko smo se pogovarjali, da bi ga. Edino, kar nas je nekako skrbelo, je bila misel, kaj pa, če ne bo poln, kaj, če ne bo dovolj uporabnikov teh storitev. Ne? Ta strah je bil, se pravi, nepotreben. Že mesec dni po otvoritvi, spomnimo se, novembra meseca, dober mesec je trajalo, da so dom napolnili. Bil je poln, pravzaprav zelo, zelo hitro. In od tistega časa pa vse do danes beležijo pravzaprav polno zasedenost. Dobro, pride do gibanja, postelja, dve fraj, prosta, ampak če gledamo na splošno, pa je dom zelo, zelo dobro zaseden. Kar pa je tudi zelo pomembno iz strani uporabnikov in svojcev, je dom zelo, zelo dobro sprejet. To se mi zdi izredno pomembno, pogledajte, ti majhni domovi, v katerih država dostikrat daje velike potencijale, češ, to bi bilo tisto, kar bi naj nekako sledilo nekemu trendu razvoja graden teh domov, je vendarle to tisto, kar kraj zelo potrebuje. Gre za ljudskost, gre za preprostost, gre za neko vnešanje v prostor, ki ni moteč, ki je zelo blizu uporabniku. In to se mi zdi izredno, izredno pomembno. Da pa seveda še vse skupaj nadgrajuje tudi sam prostor zobozdravnika in pa doktorja, za katerega imamo lepo urejeno zdravstveno ambulanto, je pa seveda nadgradnja, ki tudi svoje pove. Škoda je, da smo v času COVID-a, ko se marsikatera dejavnost ne more odvijati, namreč v samem prostoru, mansardnem prostoru medgeneracijskega centra, je tudi prostor za društvena srečevanja, razne dejavnosti in tako naprej, ki bi nadgrajevala, dopolnjevala vse te dejavnosti, ki se v okviru tega doma odvijajo in bi bilo še bolj pestro, še bolj prijazno in predvsem še bolj domače. Srčno upam, da se bo to čim prej zgodilo. Naši člani društva, predvsem upokojenskega društva, to z veseljem čakajo, da bi se to tudi zgodilo. Vse so bili oni pravzaprav tisti, ki so v samem štartu izrazili največ pripravljenosti, da bi nekako gojili ta pogovor, to sinergijo z vsemi stanovalci, ki pač tu najdejo jesen svojega življenja. V miru, v lepi naravi. Pravzaprav dejansko, ne, tako kot ste povedali, ta eno vzdušje družinsko najbrž vlada v takšnih malih domovih. Ne? To je najbrž tisto, kar pritegne. Vsekakor. Tukaj je posameznik, se pravi uporabnik, stanovalec, kakorkoli ga že imenujemo, nekako čisto drugače sprejet kot v nekem domu, kjer je 400-500 uporabnikov. Tam si res bolj ko ne številka, če žihe tako rečem, čeravno vem, da se trudijo vsi po vrsti, da bi bilo res prijazno, pa domače in vse tak naprej, vsem, ki delajo v domovih, vsaka čast. Je pa pač potrebno vedeti v domovih, kjer je manjšo število uporabnikov, tako kot pred Svetem Tomažu, gre za 30 postelj, je vendarle ta stik, ta prijazen, konkreten stik z uporabnikom, precej drugačen, več časa se mu lahko nameni. Drugačno je življenje v takšnih domovih. In če mene vprašate, v vsaki občini bi bil potreben takšen dom, zato da bi bilo poskrbljeno najprej za svoje ljudi, za ljudi iz tiste občine in pa seveda za vse ostale, ki bi si želeli takega mirnega. Jaz pravim, da si večina starejših želi mirnega življenja, veselje življenja. No, čas je tak, da si morda lahko privoščiva malo sanjarjenja. In recimo, izgleda, ne, da sta sedaj v Svetem Tomažu dva centra. Center kraja, torej ob cerkvi in tukaj ob šoli in ob medgeneracijskem centru. Ste kdaj razmišljali o tem, da bi se to nekako povezalo, da bi se torej tudi nekaj dogajalo v tisti dniki, no, ker je tudi športno igrišče in tako dalje?
Naš načrt za bližnjo prihodnost je, da bi se ta dva navidezna centra, o kateri govorite, tudi fizično med seboj konkretno povezala. Zato imamo že ideje izdelane. Seveda težje govorimo o tem zaradi financ, ki jih trenutno res ne moremo zagotavljati, glede na vse investicije, ki jih je potrebno izpeljati. Vsekakor pa gre za povezavo, ki bi naj nekako sledila relaciji medgeneracijski center, potem športno igrišče, športni park, ki je čudovit, in pa potem navezava na ta drugi osrednji center Svetega Tomaža. Ta pot, ki bi bila lepo urejena, prijazna, osvetljena, ne vem kakšna še, bi naj bila pravzaprav tista, ki bi navdihujoče delovala na tistega, ki bi se po tej poti sprehajal. Govorimo najbolj seveda o naših uporabnikih domskih storitev, ki si želijo tega. Ne? Namreč Sveti Tomaž ni naravnem, ne? Je precej omejen z gričevnatim področjem. In ta pot, ki je danes nekako speljana iz doma v center Svetega Tomaža, je povezana z nekim fizičnim naporom, posebno kar se tiče invalidskih vozičkov in tega je seveda to problem. Zato si želimo na nek bolj miren, lažji način speljati to pot, ki bi povezovala center Svetega Tomaža. Vsekakor pa, kot že rečeno, ponosen sem na ta drugi center, kjer je pravzaprav teh veliko storitvenih dejavnosti, kar se tiče javnega značaja, ker imamo na kupu tako dom, vrtec, šolo, zelo dobra sinergija, med seboj sodelujejo in kar je še bolj pomembno, zdi se mi, da paše v prostor. Ne, včasih je kakšna stvar, ki je sicer glih tak na mestu, ampak nekako ni tak, ne paše tak dobro. Same gradnje, ki so bile tu storjene, pa so res lepo razdeljene in so za oči zelo prijetne. Drugi center, ki pa je vsekako za Sveti Tomaž prvi, naša pjurga, kako se radi rečemo, pa je vsekako tudi sklopu za te poti, o kateri vam govorim, v prihodnosti pravzaprav pripravljena na celostno ureditev. Želimo izdelati projekt za celostno ureditvijo centra Svetega Tomaža, kjer bi umestili vse tisto, kar v center spada. Ne želimo si, da bi center izpraznili. Ne želimo si, da bi imeli trgovske centre nekje na koncu naselja, ampak si želimo, da bi to, kar imamo, obogatili in naredili še bolj prijazno. Sami vidimo, v letošnjem letu umeščamo v center Svetega Tomaža lekarno. Sicer je to enota lekarne v Ormožu, ampak naj bi začela delovati takoj po novem letu, oziroma najkasneje takrat, ko dobimo tudi zdravnico z 1. februarjem. Se pravi, nismo je peljali v medgeneracijski center, ampak smo jo pustili v centru Svetega Tomaža, ker želimo, da se določene dejavnosti pa še vendarle odvijajo v centru. Naj ostane to tisti pravi center, kot je bil nekoč. Če k temu dodamo še dve pomembni investicije, ki sta pred nami, se pravi najprej ureditev stare šole, ki je pravzaprav objekt, ki je marsikomu napisan pod kožo, kot temu rečemo, in ga nekako vleče v prijazne spomine iz naše preteklosti, kjer želimo umestiti prostore nove občine. In pa na drugi strani našo iskreno željo, našo namero zgraditi poslovno-stanovanjski objekt, tudi v centru Svetega Tomaža. Ko bo to vse skupaj zaključeno, skupaj z celostno ureditvijo centra, vam povem, da bo Sveti Tomaž eden zelo lepih centrov in bomo res lahko ponosni, da smo Tomažičani. No, vsekakor je center že sedaj prelep, ne? Tudi z etnološkega vidika, zgodovinskega, ko bo torej ta nova občinska zgradba, ne, bo še lepše. No, kakšna pa je pravzaprav, kakšen je projekt, kakšna je idejna zasnova obnove te stare šole? Se bo to kaj spreminjala zunanjost ali kako? Lahko rečem, da smo zelo veseli, da smo uspeli z dogovorom Zavoda za bolniško varstvo iz Maribora, da so nam dovolili, glede na trenutno stanje objekta, delno porušenje same stavbe, predvsem tiste v severnem delu, kjer gre pravzaprav za res popolnoma uničeni del. To je en del prizidka, zdaj tisti domačini, ki poznajo zadevo, bodo vedeli, o čem govorim. Seveda v tistem delu se bo potem zgradilo na novo, od temeljev naprej, pa ne v tako velikega obsega kot sedaj. Ampak sami gabariti, sama oblika objekta bo ostala neokrnjena. Se pravi, objekt bo še vedno imel
to podobo, kot smo je vajeni, in bo tudi takšen v kraju kraljeval sredi centra svetega Tomaža. Ker sem me vprašali za vsebino, sama vsebina bo praktično razdeljena v tri etaže. V pritličju računamo, da bi bil upravni del občine Sveti Tomaž, kjer bi bili potrebni prostori za delovanje uslužbencev. V prvem nastropju bi bil prostor za delovanje občinskega sveta in pa ena taka bolj slovesna konferenčna dvorana za slovesnosti, ki so vsekakor tudi prisotne v kraju in ki jih bomo lahko na primeren način tudi potem izvajali, za kar seveda danes te možnosti nimamo. Govorimo tudi o porokah, pa še o čem. No, v mansardnem delu pa bo šlo pravzaprav za prostor, ki bo namenjen občanom, kakšne vsebine točno, zdaj težko še govorimo, vsekakor pa bi naj bil širšega družbenega značaja, sama vsebina pa, kot že rečeno, bo dorečena takrat, ko bo seveda za to dozorel čas. Gre za precej lepe površine, no še za kletne prostore, v spodnjih prostorih pa bomo umestili prostor režijskega obrata, ki tudi rabi svoje prostore. Režijski obrat se lepo razvija, tudi opremlja se primerno. Glede na razpoložljiva sredstva, seveda bi si želeli več, ampak toliko, koliko je pač mogoče. In vse skupaj, vsa zgodba, o kateri govorimo kot stara šola, bo pravzaprav pokrivala vse tisto, kar občina potrebuje. Ja, no in kako daleč se s tem, seveda je to povezano z velikimi finančnimi stroški, pričakujete tu, kakšne si obetate, kakšna državna sredstva? Kar se tiče same poti, kje smo, smo pravzaprav tik pred izdajo gradbenega dovoljenja. To je pogoj, da se sploh lahko razmišlja o tem. Vsekakor pa računamo pri sami izvedbi na to se pravi različne sklade, kjer bomo lahko prijavljali samo gradnje objekta, pa seveda na proračunska sredstva. Najbrž pa bo potrebno tudi kakšen evro pridobiti z kreditom. Računamo, da bo sam objekt stal približno milijon. Seveda to za našo občino zopet ni malo, ampak še enkrat rečem, vsega naenkrat ne moremo. Ne? V naslednjem letu, kot že rečeno, regionalna cesta, vodovod so prioritete, ki jih je potrebno narediti, potem pa po korakih naprej. Seveda z upanjem, da se bo zgodil tudi kakšen pameten razpis iz strani države, na katerega bomo lahko to investicijo prijavili in seveda takoj vstopili v izvajanje, če bolje mogoče. No, želimo vam seveda, da se to vam vsem skupaj čim prej uresniči in da bomo kmalo prišli na otvoritev, ne? Ja, upam. No, druga stvar pa je torej ta poslovno-stanovanski objekt, o katerem smo tudi na naši televiziji že govorili. To je tudi, bi bila ena velika pridobitev. Se že kaže, kakšen interes za stanovalce? Torej, po vsem tipanju, ki smo ga do sedaj imeli, pa računamo, da smo pravzaprav dober teden v objavi te naše namere, je bilo že nekaj klicev, ki nekako govorijo o tem, da interes bo. Zdaj točno ne morem govoriti, glede na to, da še pismenega nimamo nič, vsekakor pa si upam trditi, da interes bo. To je izredno pomembno, ker brez tega interesa se seveda občina ne bo lotila niti iskanja investitorja in tako naprej. Prav je, da razumemo, da gre pravzaprav za pomembno stvar, ki v kraju je potrebna, se pravi, naši občani, če govorim samo o naših občanih, dosti krat potrkajo na vrata, imate kakšno stanovanje, imam stanovanjski problem, želim ga reševati. No in to bo ena od možnih momentov, kjer bo ta problem možno rešiti. Naj povem, da ima občina Sveti Tomaž 19 občinskih stanovanj, ki so vedno polna. Tu pa tam se zgodi, da kdo odide, ampak takoj, kar na hitro se zapolni nekdo drugi v njem. Tu seveda gre za profitna stanovanja, ne gre za občinska stanovanja. Zgradil jih bo investitor, jih bo tudi po tržni ceni prodal, ampak naredili bomo vse, da bo ta tržna cena dostopna in da bo objekt zgrajen v duhu pričakovan tako nas tukaj na občini, kot tudi naših uporabnikov, bodočih kupcev. No, kakšno stanovanje bo najbrž kupila občina tudi? Vsekakor se bomo najbrž odločili za kakšno takšno nabavo, ali bo to, se pravi, stanovanje, ali morda poslovni prostor, če bi kazalo v tej smeri, ampak vsekakor to so preuranjeni sklepi, sigurno pa se bomo v tej zgodbi našli.
Ste razmišljali že o tem, kaj bi lahko bilo v tem poslovnem prostoru, glede na to, ko sva povedala, da se že lahko malo sanjari, ne, v tem času. Kaj bi lahko v tem poslovnem prostoru bilo, dejali ste o priložnosti, da bo 70 kvadratnih metrov velik? Ja, kar se tiče samega poslovnega prostora, lahko rečem, da so zelo na široko odprta vrata, ampak treba je vedeti, da pa vendarle gre govoriti le o mirni dejavnosti. Se pravi, ali bo to neka pisarniška zadeva, računovodstva, ne vem češa, kaj bi še lahko vse omenila, ali pa kakšne zdravstvene storitve, ki so danes tudi zelo pomembne, zelo privlačne, kar se tiče uporabnikov teh storitev, ampak se pravi, v tem trenutku težko karkoli, si pa ne želim, da pa bi bil ta prostor namenjen za gostilno. To pa mislim, da ima Sveti Tomaž že dovolj in da še ene gostilne v centru Svetega Tomaža pa res ne potrebujemo. No, koliko pa jih je pravzaprav gostiln? Trenutno imamo dve gostilni, potem v Savcih, potem imamo pri Ribniku, čisto ob meji v Ključarovcih, čisto ob meji v Lahoncih, veliko jih je. Tako da se da iti na kavi. Se da. No, morda še samo o vodovodu, gradnja poteka normalno, kar se tiče tega skupnega projekta Ormož, Središče ob Dravi in občina Sveti Tomaž. Ste zaključili že ta del pri vas na področju vaše občine oziroma na območju vaše občine? Pravzaprav smo komaj prav začeli. Aha. Glede na to, da smo investicijo začeli na meji, spomnimo se, tudi vaša televizija je bila prisotna, ko smo pričeli z prvimi izkopi. No, do sedaj so se pravzaprav položili transportni vodi v naselju Senik, pa niti ne po celi vasi. No, potem so nadaljevali na ormoškem delu. Vsekakor vitalna investicija bo urejena oziroma izvedena v naslednjem letu. Sem pa vesel, da bomo ta del, ki je že upravljen, že narejen, da ga bomo tudi obdelali primerno, cesto uredili, ki je sedaj v kaotičnem stanju, še itak ni bila dobra, po tej investiciji je seveda še bistveno slabša. Tako da je komunalno podjetje že lepo uredilo tampon, vse je pripravljeno za grobo asfaltiranje, kar si srčno želim, da bi se to leto zgodilo. Potem v naslednjem letu, ko pa bomo vse skupaj dokončali, pa potem vse skupaj prepastimo z zaključnim slojem in tudi cesto predamo svojemu namenu, takšno kot mora biti. Tako da, kot rečeno, smo pravzaprav na začetku. Naša vitalna investicija je gradnja vodohrana na Kostanju. To bo pravzaprav izvedeno v naslednjih mesecih. Je pa potrebno vedeti, pač tudi sam sem zagovornik tega, v zimi ni pametno preveč odpirati investicij, ker si dosti krat narediš več škode kot koristi. To se, v tej smeri se pogovarjamo tudi pri gradnji regionalne ceste, se pogovarjamo tudi pri vodovodu, pač na silo ne gre. Odvisni smo od vremena, srčno upamo, da bo čim boljše, ampak potem, kar zdaj doživljamo v tem mesecu novembru, pa začetku decembra, pa nekako ni najboljše. Ne? Imamo kar dosti padavin, ki pa ovirajo vse te investicije, o katerih govorimo. Gospod župan, kaj pa si želite, naj bo to za konec najnega današnjega pogovora, kaj si pravzaprav želite vi kot župan za svojo občino v novem letu? Verjamem, da vam načrtov ne manjka. Govoriti samo o načrtih bi bilo neresno. Ne? Vsekakor načrti morajo biti, to je pravzaprav vitalni del tako mojega dela kot dela občine. Teh načrtov, kot že rečeno, je veliko. Najbolj pomembno je, in kar sem še tudi v uvodu omenil, da so vsi ti načrti, vse te naše želje, vsa ta naša pričakovanja, ki jih nekako pišemo, o njih obveščamo naše občane, da je vse to med ljudmi tudi sprejeto. To je tisto, kar si najbolj želim. Kaj nam pomagajo vse velike investicije, vsa velika vlaganja, če to ne bi bilo pri ljudeh sprejeto? Nikjer, nikoli se nisem želel, da bi zgradili cesto, da bi naredili kanalizacijo, pa ne vem kaj še drugo, in pri tem skregali ljudi. To je najslabše, kar se lahko zgodi. Vedno si želim, da bi nekako konsistentno nekako sledili tem ciljem in tudi tu si želim, da bi šlo vse skupaj v neki luči razumevanja. Se pravi, sprejemanja, občani razumejo, hočejo, želijo si,
mi pa nam bomo na občini naredili vse, da bomo temu tudi sledili. No pa morda kakšna taka želja, ki bi nam jo zaupali, morda, ki morda delno ni za javnost, kar se tiče torej občine. Ja, kaj naj rečem? Skrita želja. Za neki skriti želja res nimam. Vsekakor, kot sem že rekel, samo želim si, da bi se vsi ti načrti uresničili, o kateri govorimo, da bi bili sprejeti, predvsem pa, da bi bilo možnost, več možnosti za druženje. Namreč to pa v Kralju zelo, zelo manjka. Tomaževčani smo veseli ljudje, smo ljudje, ki se radi družimo, smo radi prisotni na različnih dogodkih in verjamem, da je tudi v teh praznovanjih, ki jih občina organizira v sklopu občinskega praznika in še kdaj, pravzaprav to dogodek, ki še posebej povezuje ljudi med seboj. Covid nas je hočeš, nočeš razdvojil precej. Ne? Tudi Facebook in vsi ti podobni mediji so naredili svoje. Ni dobro, to ni dobro. Vsi bi morali strmeti k temu, da bi bili složni, da bi se razumeli, predvsem pa, da bi slišali drug drugega. To se mi zdi izredno pomembno. To nekakšno napadanje, ki je prisotno, sicer mi v kraju o tem ne morem reči, da bi o tem lahko govorili, ampak na splošno, če gledamo Slovenijo kot celoto, ni to dobro. Slovenija je tako čudovita dežela, toliko lepih, bogatih stvari, iskrenih ljudi, moram reči, da smo Slovenci čudoviti ljudje, ne smemo si dovoliti, da nas nekdo na tak način, po ceni način, krega. To je zadnje, kar si smemo dovoliti. Vsi naredimo posebno zdaj v tem decembrskem času sklep, želim biti boljši. To je vse, kar si želim. Tako, naj pri tej misli ostane, naj ta misel torej nekje odide v zrak do naših gledalcev. Voščilnica bo seveda sledila, ne? Tik pred zdajci, morda je še malo preuranjeno. Vsekakor pa hvala lepa, da ste si vzeli čas danes za pogovor in uspešno naprej. Hvala lepa. Tako, spoštovane gledalke in gledalci, hvala lepa, da ste si vzeli čas. Mirko Cvetko, župan občine Sveti Tomaž, je bil z nami. Prihodnji ponedeljek bo z nami Jurij Borko, župan občine Središče ob Dravi. Ta čas pa pazite nase in srečno.